Živijo Dobro jutro. in lep pozdrav na kanalu V naravo, Peter. Luka. In danes greva, sva na planini za Jamniki, to ste najbrž prepoznali. Danes greva pa kele čez. Od Črne prsti pa nekam proti Voglu se bo lotila Bohinjskega grebena in ne veva še čisto, kjer bo cilj, ko se bo počutila, ampak do Rodice bo sigurno šla, pa videla ne. Nazaj pa v skrajni sili Majo pokličeva iz Stare Fužine, pa nas zapelje nazaj po avto. Vse zrihtano. Tako da, zdaj se pa sam preslikamo na drugo stran doline. Gremo. Zapeljala so se do konca vasice Žlan, Ž-L-A-N, v Bohinjci reče Žvan. Koordinate izhodišča bom dal v opis. Smo imeli pa včeraj tukaj v Bohinju markacisti akcijo, kjer smo urejali poti okoli Bohinja. Borovniška ekipa je šla iz Uskovnice proti Toscu, tako da greste lahko pogledati, ko smo pot zrihtali. Une štengice na najbolj takem zoprnem delu sva delala jaz pa Luka, tam pod Ablanco. Tako da, če boste šli, povejte, če so kakšno štengico previsoko naredila. Kaj sem po svojih merah delal. Drugače pa, tukaj se tudi vidi, da je včeraj bilo vse urejeno. Veje porezane, čisto sveže, lepe markacije. Da bo videla, dokaj so kolegi prišli, do katere višine so uredili pot. Naju je pot pripeljala do ogromen muh, tegale razpotja, oziroma telih tabel. Markacija, markirana pot gre sicer naprej, proti Orožnovi koči. Greste tam pa pol nekje desno, ampak mi da grejo pa mimo Orožnove, oziroma ne grejo mimo Orožnove koče, ampak grejo direkt na sedlo pod Črno prstjo, grejo pa tlele gor, zgleda pa ta ni markirana. Tukaj ima pa zdaj kolesarji tudi pot dol, da slediva tej poti. Ja, tale kolesarska pot je bila ful strma in je pripeljala na tole vlako. Sem pogledal na zemljevid, je pa sva nekje zgleda pešpotko zgrešila, ker je očitno bila tukaj slabo hojena. Tako da gre zdaj malo levo, pa prišla do potke. Evo ga, to je verjetno to. Midva nadaljujeva, kot da se ne bi nič zgodilo. Nekaj metrov kasneje so pa spet na markirani poti. Da lušten. Ne vem pa, s kje tale pride. Sicer sva še zmer na vlaki, katerih nisem največji ljubitelj, oziroma hoje po njih, ampak gozd je pa res neverjetno lep. Prav, moje tole ni vlaka. Je sicer nekaj široke, sem vidiš. Kaj pa je? Po mojem, da je. Sam slabo zvožen. Nekaj cajta niso uporabljali. Tole pa pogruntavščina enega iz Bohinja, pa Logatčani tudi takole na takele plehaste krogce rišejo, pa pol zabijajo v drevo, kar seveda ni prav, ker se drevo rani, pa tudi drevo slejka prej obraste
tako markacijo, saj mlajša drevesa. No. Tako tukaj že najnih kolegov, ki so včeraj markirali, ni bilo. Ena precej stara markacija, oziroma napis. Sva spet na eni od cest. Koliko si rekel, dobrih 1000 metrov visoka, ne? To zdaj, ja. Ja, Se pravi, so jih naredila dobrih 500. ja, zdaj pa v sredki piše tam na skali. Pot je ful lepa, ampak markacije pa bolj sramežljive. Tudi na tej poti so kakšne lepše markacije. Nekam prihajava. Ja, pa tudi en tak pomemben manever, temu se reče kljukica, da ko jo odpreš, jo pač tudi nazaj zapneš. Pa za plastiko primeš, Ja, ja. drugače te zna kaj zrukati. Kele gor gre Spomnim, po. prav gor. Dobrodošli na planini v Sredki. Ima pa že ene pol ure, ima zelo zveste spremljevalce, eno roj muh in se ga ne losava. Tole gor, tale vrh je iz Oražnove koče se gre gor, oziroma krožno se lahko dela z Oražnove koče, ampak ni markirana pot. Sem pozabil, kaj je že. Lisci, tako. Tole pa pogled proti Bohinju, pa Triglavu, ne, zadaj. Pa muhe tudi vidite. Še Triglav malo bližje. Črnoprst je drugače tlele levo gor, takole čez. Midva bo šla pa tukaj gor na neko sedlo, ne vem točno, kje bo gor prišla. Pa bo še videla, če bo tudi šla na Črnoprst ali ne. To se bo še zmenilo. Drugače pa pol desno nadaljujeva po grebenu proti Rudici. Prav zanimivo, da sta dve tabli za Črnoprst. Vem pa ne, a to pomeni... Aha, ne, markacija je tle desno. Da gre ena pot tle, ena pa gorno. Ampak markirana je ta. Ja, so pa skoraj zašla. Zanimivo to, da ko sva stala na planini, pa niso bile muhe nič tečne, ne? Ne, sem prišel pa so s tabo. Ja, sem kot hodba. Težijo. Se pa zdaj sprehajava v taki lušni dolinci. Tako prav hladno je, tako mrazišče, mir, čisti mir. Pa tako, kar nama je tudi Maja rekla, če boste tle koga srečala, bo pa res ne vem, ko se je moglo zgoditi, da gre tle kakšen gor. Verjetno gre kele noter v tisto sedlo. Prav zanimivo. Ta pot je tudi drugače ful prijazna, kar se sence tiče, dale zjutraj. Pa sonce te vzhaja, ne pa zdaj lovi senca, oziroma sonce, no. Pa verjetno, da bo... Potaknil sem se, pa sem po nesreču gasnil. Če dokončam misel, verjetno bo preden sonce ujame tamle gor. Če malo pogleda nazaj. Evo ga, dobrodošel sonček. Da vidimo, kje sploh sva. Še kar nekaj manjka do vrh grebena. Imajo že slabih 200. Ja, desno treba. Aha, tukaj gre pa pot na Lisac, Lisc. Ja. Ida pa gor. Tole pogled proti Liscu, pa dol Bohinjsko Bistrico, nasprot je pa Pokljuka. Je pa tukaj zdaj po sončku gor malo druga temperatura.
tam v senci. Evo, pa so pripihala na greben. 3:15 smo hodili dol. Koliko je do Rodice? 2:45. Tisto smer. Tukaj dol je Baška grapa, tale nasproti Porezen, tale je Kojca, zadnji Trnovski gozd, tale, če se ne motim, je Kon, ampak nisem 100%. Zdaj so pa zmenila, če gre na Črno prst ali ne. Luka pravi, da sploh nima kaj razmišljati, da je itak samo 15 minut dogovarjati. Odgovor je jasen. Pred leti sva z Lukatom laufala maraton 3 občin. On je šel celo 100 km delati, jaz pa sem pa 42 v delu in greš tukaj iz Črne prsti, se dol spustiš in greš čez tele vasice, kele v Baško grapo, pa pol na Porezen gor, pa nazaj dol v Podbrdo, kjer je tudi štart. Luka je pa še malo dodal k temu krogu. Tukaj pa tudi tovorna žičnica gor pripelje z primorske strani. Evo ga pa dom. To je, vsaj kakor jaz vem, ena od 2 stavb, ki smo jih uspeli ohraniti od Alpskega zidu, da sta še danes uporabna. Ena je ta, ena je pa na Poreznu. Se pravi hiše, ki so jih v času Rapalske meje, oziroma hiše stavbe, ki so jih v času Rapalske meje naredili Italijani. In da zdaj koristimo za pač planinski dom. Vse ostalo smo pustili propast. Drugače pa, a veste, po čem je Baška grapa najbolj znana? Ok, gorski tekači, ja, po maratonu 3 občin, ne 3 občin, ja, 3 občin, ali 4 občin, 4 občin, ne. Potem po besedi zabačeno, ne, kakor vem, izhaja iz tega, ne, Baška, zabačeno. Pa v Baški grapi so snemali prvi slovenski celovečerni film na svoji zemlji. Da, to so 3 take najbolj, vsaj kakor jaz sem, saj še kaj, ampak to je to. Dobrodošli na Črni prsti. Gremo takoj kar razgled. Tukaj naprej se greben nadaljuje proti Ratitovcu. Tale zadnja, ta visoki Ratitevc. Prej je še Soriška planina. Pol zadnji v megli so Karavanke. Tukaj dol Bohinjska Bistrica. Zadnji je Pokljuka. Pa se pa začnejo tele okoli Pokljuke vrhovi. Mi da si bomo malo pavze privošla. Naravno si tek Triglav. Ne bom vseh vrhov tam naštel, ker jih niti ne vem. Bohinjsko jezero dol. Tole pol proti Komni. Tole Krnsko pogorje. Pa zaključek južno-bohinjskih Tolminskih gora. To smo prele že malo obdelali. Tole pa streha Koče. Lep razglednik je tole.
Malo sva pojedla, malo popila, malo poklepetala. Zdaj nima fantoma iz Nove Gorice. Zdaj pa gremo proti Rodici, ne. Takole, da gremo od sonca. Mogoče ena ideja za turo. Greste v Bohinj, se z vlakom odpeljete v Podbrdo, greste na Črnoprst, pa se na to stran nazaj v Bohinj spustite. Pa bom vam pa še eno povedal idejo za krožno turo. Sva nazaj na razpotju in tukaj zdaj bomo prišli do ene par jeklenic bo tudi, no, tako da tukaj edini del poti, celega grebena, ki je pikico bolj zahtevano. Ampak bomo posneli, tako da boste videli. Evo, Luka je malo zastal, zdaj se mu pa mudi. Tukaj je malo bolj razgledno, tudi tisti, ki imate težave z višino. Boste malo bolj skoncentrirano hodili. Sta tudi dva odseka jeklenic, pa en odsek je sklini, malo si za pomagati. Drugače ni pa nič kaj takega, no. Pa še pogled nazaj. Pogled na prehojeno pot. Tole ne pa še čaka. Vidite pa še en precej temen oblak, pa tudi tele čez so nevihtni, ki se dvigujejo v nebo. Tistale vasica tamle dol je pa Rud in od tam se gre iz primorske strani na Rodico. Ful luštna pot, itak smo tudi že šli in je bom dal desno gor. Smo šli pa seveda tudi na Črnoprst iz Bohinjske Bistrice, pa bom dal pa v opis videa link, tako da si poglejte. Evo ga, tole je Rud. Tole pa Rodica. Ne, Rodica je še naprej. Še malo naprej. Evo, prišli za Vogla, pa zagledali Rodico. Kakšne lepote so to. Prideš iz enega ovinka, misliš, da lepše ne more biti, prideš iz drugega, je še lepše. Takole z lahkoto gre to. Ko začnemo približevati Rodici, se pa ful lepo izriše dol pot, oziroma nekdanja mulatjera iz primorske strani. Dobrodošli na sončni Rodici. V Bohinju dol pa izgleda malo manj sončno, pa malo bolj mokro. Se prav sliši se, ko dežuje.
Tole je tamle proti Krnu, se tudi Krn vidi. Seveda tudi Lukata. Tole, čak, tam bom pokazal. Na sekundico. Tole tukaj dol je planina Kuk. Pol nad njo, tukaj zadaj, je planina Razor. Tale tukaj je Vogu, ta naslednja je Šija, pa se pa naprej podrte gor Tolminski Kuk, pa tako. To smo pa že vse videli, ne, danes. Prav lepo se vidi greben nazaj. Ampak prav res neverjetno, po mojem je 200 metrov od naju dežuje. Prav sliši se deževanje. Upamo, da tam ostane. Ja, nekaj je začelo padati, smo jo prestrašili, ampak zdaj gor izgleda kar dobro nad nama. Tako da bo še malo počakala. Seveda, se že moramo še nahraniti. Ja, pa malo razgledov naužiti. Midva sva vseeno uživala tlele gor na Rodici, sonček lepo, na primorski strani vrhunsko vreme, na Gorenjski pa dež mlade. Sicer zdajle trenutno ne, ampak grmi in tudi sva zdajle predvideno napoved pogledala radarske slike. Kaže, da bi znala biti mokra še preden se bo Bohinjsko jezero vrglo. Prvo razpotje do Ruta je 2 uri, do Šije 2 uri, tamle bomo pa čez 20 minut pa prišli še do enega razpotja, kjer bo pa pol tudi dol za Ribčev las. Luka pa ne bi bil Luka, če ne bi šel malo po svoje, šel po unele tamle po grebenu, se dol spušča, pa se na razpotju tamle spet dobiva. Tamle sicer naprej je razpotje, ampak midva bo šla kar tlele po bližnjici, glede na to, da se ne obeta najlepše vreme, bom malo krajšala. Če pa hočete čist celo turo dol pogledati, sem pa šel lansko let pa pol nazaj, ne, kmalu bo 2 leti. Bom dal tudi tisti video desno gor. Med cel vodovod za krave narejen. Evo ga, tukaj so pa zdaj na markirani poti in nadaljujejo pot do Ribčevega laza. Pogled nazaj. Izgleda pa, da krav ni več v planinah, čeprav je kravji bal šele čez 14 dni. Zdaj bomo pa počasi v gozd prišla. Tako da tudi, če bo zdaj nekaj hudo deževalo, sva vsaj približno na suhem. Vsaj za nekaj cveta. Tole je bila drugače planina suha. Ne bo pa nič bolj suha, ampak bo kvečjemu bolj mokra. Sva v gozd prišla, ker tukaj so pa že nekaj časa nazaj so prišla na tisto območje, kjer je prej bila ploha in itek še vse mokro. In pada z dreves. Ale pa moglo biti lansko let zelo divje, ker ne spomnim se, da bi po takele strugi hodil dol. Pot dol je po večini ful lepa. Zdajle je treba pa malo paziti, ker je fino vlažen in je super, da stopiš na kaj spolzkega in se prevrneš narediti.
prav prijeten dež je, mi je pa neverjetno, da muhe v dežju letajo. Ja, zdaj smo na zgornjem izhodišču za Rodico, tle nad Bohinjem, ne vem, ko se že to izhodišče imenuje. Tako da imamo zdaj malo ceste, pa spet malo peš poti, pa tako, pa se malo menjava, pa dol do doline. Tle me je pa zgledal Bader veselico in so tole grdo vlako naredili. A je malo nor? Zdaj sem prišla že v dolino na cesto in markirana pot je šla naprej dol proti Ribčevemu lazu, ampak ker imamo mi dva avto, kaj imamo že? Žlan. Ja, tam parkiran, grejo zdaj kar po cesti v tisto smer. Se že skozi polje šetava. Samo še do naslednje vasice morava. Kakopak z Lukatom bo eno bližnjico brala. Ste vedeli, da imajo nekaj tazga v Bohinju? Oziroma, da imajo kaj tazga v Bohinju? Kar lušten žurples, ki sicer zgleda, da je malo zapuščen. Pa so mi dva norca, evo ga, tamle avto. Čakaj, še malo. Probi. Sem recimo jaz stojim. A ja? Luka ima bolj penzionerski vstop v vodo. Sem malo bolj velik. Evo, dokaz, da so bila oba v vodi. Kako ti je bilo? Ne, ful lepo. Ker je rekel Pero včeraj, da greva, tudi še nisem povedal, da greva tle, kamer greva, sem rekel, ojoj, nekaj nizkega, nav tako dober. Ampak ful lep izlet. Tako da tudi, veš koliko, statistično 23 km slabih, 700 višincev. Tako da meni je bilo lih prav, dost. Tako da ne, ful, same pohvale. Pač lepa pot gor do Črne prsti, ali pa res lepo po vrhu in to je to. Malo tale, ja, spust. Rečemo večino spusta ali pa tretjino spusta so te vlake, tako da tiste malo zoprno, ostalo je pa ful lepo. Kdor ni šel prej, Ja. ne gre pa zdaj po vlakih. Ja. Da se izlet tudi podaljšati, pol še do Vogla, pa tam čez Žagarjev graben dol. Krožno turo se da delati, da bi se dol proti Rutu spustili, pa pol ena pot preč dol proti Podbrdu, če od Podbrdu na primer štartate, ali pa Podbrdo na vlak, pa v Bohinjsko Bistrico. To sem vam prej še obljubil, da vam povem. To zahtevno, ene 2-3 zajle so, nič posebenega, ampak če ima kakšen ful strah pred višino, pa mogoče ni zanj. Ker so pa oboče so nekje dosti strma, ampak tudi to. Jaz bom še šel, pa še koga bom vzel samo. Ja. To, imaš še kaj za povedati? Ne, ful dobra voda za ulice. Ja, super, tlele sva zdaj spotoma ja. sva se ustavila. Veš pa edino mogoče voda. Voda ni pa nikjer na Ja. poti za natankat. Tako da Črna prst, Koča, to je pa to. Ja, sabo imejte. Tako kot ste videli, na izhodišču je voda, tako da tam se da tankati lepo, da zadostne količine. Je pa tura kar celodnevna. No. Tako. Ne?
cel dan zauživati. Cel dan. Midva bi na vrh verjetno še malo dlje uživala, če ne bi bila napoved, kakršna je bila. Ampak to je to. Cool. Živa po Vesel dolgem sem, času. ja, vesel sem, da je Luka spet po dolgem času na kanalu. To bo še kaj počel. Ja. Hvala, da ste ostali z nami do konca. Spremljite še naprej Lepo se imejte, radi se imejte. in uživite. To je to, kmalu se vidimo. Čau! Čau!